Na nas se je obrnilo podjetje Triglav Skladi z željo, da bi posadili nekaj dreves v gozdu kot njihov prispevek razvoju, ohranjanju narave. SIDG, Slovenski državni gozdovi, vedno zelo rad prisluhne takšnim akcijam in zato smo se na to tudi odzvali in potem skupaj organizirali današnjo sadnjo. Ko smo se strigla v skladi dogovorili, da gremo skupaj v akcijo Gozd srčnosti, je bilo potrebno najti še primerno lokacijo za ta poseben gozd. Skupaj s koroškimi gozdarji smo zbrali površino v bližini Uršle gore. To območje je leta 2017 prizadel vetrolom, zato so nastale večje odprte površine. Zato smo se odločili, da bomo malo pospešili naravno razvoj gozda z umetno obnovo, kot mi pravimo gozdarji strokovno, torej z sadnjo. Ideja je nastala čist spontano. Vzajemni skladi so inštrument dolgoročnega varčevanja in gozdovi so nasplošno dolgoročna zgodba naše okoljske prihodnosti. In tukaj smo videli analogijo, od tu osnovna ideja. Zbrali smo več kot 1500 prekrasnih misli, ki bodo svoje mesto našle v digitalnem okolju, zaradi tega, da ohranjamo naravo in da gozd srčnosti ohrani svojo, bi rekla, primarno funkcijo brez ostalih priteklin. In te srčne misli bodo pustile nek pečat, dolgoročen pečat in spominjale vse nas, da je pomembno, da mislimo na svoje bližnje, da mislimo na svojo prihodnost in da smo odgovorni do sebe, do drugih in, bi rekla, do naše skupne prihodnosti.